Pozdravljeni v drugem delu gospodarske zgodovine 20. stoletja. Prve svetovne vojne je konec. Evropo je pustila v veliki krizi, na drugi strani Atlantika pa se jim je smejalo. ZDA so iz vojne išle kot velike zmagovalke. Na njenem ozemlju ni bilo bojišč, zato ni bilo nobene škode. Njeno gospodarstvo je delalo s polno paro, da je z orožjem, surovinami in z denarnimi posojili zalagalo Francijo, Veliko Britanijo in druge zaveznice. Evropa, pred vojno vodilna kolonialna in gospodarska sila sveta, je morala prednost prepustiti ZDA. In tam je cvetelo. Ljudem v Ameriki je postalo pomembno, da imajo dobro plačano službo, veliko hišo, poleg nje pa parkiran avto. Pomembno jim je postalo lagodno in zabavno življenje. Poslušali so jazz, plesali Charleston, zahajali v kino. Bilo je tako lepo, da so 20. leta 20. stoletja poimenovali kar Zlata 20. V Evropi je bilo vzdušje bolj razgreto. Ljudje so na različne načine iskali več varnosti, gospodarsko okrevanje in stabilnost. Najbolj je bila Evropi prizadeta Nemčija. Od vojne povsem izčrpana je bila obremenjena še z izgubo kolonij in plačevanjem vojne odškodnine. Tiskali so denar, a njegova vrednost, vezana na gospodarstvo in zlate rezerve, je zelo padla. Tako zelo, da so bankovce raje uporabili za stenske tapete ali celo za kurjavo. Kapitalizem se je očitno znašel v krizi in pojavilo se je več idej, kako ga ali celo kako se ga rešiti. Močno je zrastel njegov glavni nasprotnik, komunizem. Mnogi delavci, ki so se 4 leta borili v jarkih, niso želeli več sodelovati v kapitalizmu izpred vojne. Razširijo se delavski nemiri, močnega zaveznika pa dobijo v socializmu. Ta je po vojni zmagal v Rusiji, ki se je preimenovala v Sovjetsko zvezo in uvajala komunistično gospodarstvo. Drugod po Evropi je bilo gibanje prešibko, da bi zmagalo. Delavci pa so na različne načine iskali več družbenega ravnotežja in stabilnosti. Poglejmo si pobliže razliko med kapitalističnim in komunističnim gospodarstvom. Kapitalizem temelji na zasebni lastnini in prostem, svobodnem trgu. Ta naj bi spodbujal konkurenco in tekmovalnost. In to naj bi bil vir iznajdljivosti in napredka človeštva. Komunizem je na drugi strani trdil, da to vodi le v družbo, kjer bogati izkoriščajo revne in šibke. Da bi se izkoriščanju izognili, mora vsa lastnina postati skupna, državna. Državno vodstvo pa mora določiti, kaj in kako bodo ljudje delali, tudi kdo in za kakšno ceno. Na ta način naj bi se izognili izkoriščanju in dosegli večjo solidarnost. Poglejmo si utrinek iz pogovora ljudi, ki so zagovarjali kapitalistično oziroma komunistično gospodarstvo. Po prvi svetovni vojni je komunizem zmagal le v Sovjetski zvezi. Tam je oblast podržavila industrijske obrate in vele posestva. S 5-letnimi gospodarskimi načrti je zarisala smernice za gospodarsko delovanje celotne države. Najprej je bila v načrtu elektrifikacija in gradnja težke industrije. Načrt pa zelo ambiciozen, saj so želeli čim hitreje nadoknaditi gospodarski zaostanek za zahodno Evropo. V preostali Evropi komunizmu ni uspelo prevladati.
Kapitalizem je okreval in v drugi polovici 20-ih let je gospodarski napredek ljudem v razvitem svetu dal občutek, da si končno lahko privoščijo brezskrbno življenje. In je trajalo, dokler ni napočil črni petek. Dan, ko je v ZDA nastopila velika gospodarska kriza. Ljudje, navajeni neprestane gospodarske rasti, so ostali brez službe, brez prihrankov, brez osnovne življenjske varnosti. Kaj se je zgodilo? Tovarne so v času gospodarske rasti izdelale veliko izdelkov. Dobiček pa se je večinoma nabiral le v žepih zelo bogatih ljudi. Povprečni državljani niso zaslužili dovolj, da bi lahko veliko trošili. Če so trošili manj, je bilo manj povpraševanja. In če ni bilo povpraševanja, tovarne niso potrebovali vseh delavcev. Začele so odpuščati. A odpuščeni delavci trošijo še manj, zato tovarne odpuščajo še več. In na koncu so bila prisiljena zapreti svoja vrata, saj ni bilo nikogar več, ki bi lahko kupil njihove izdelke. Ker so bili mnogi zadolženi v bankah in niso mogli poplačati dolgov, so propadle tudi banke. Trg ni več deloval in govorimo o veliki gospodarski krizi. Začela se je leta 1929 v Združenih državah Amerike, ker pa je bilo evropsko gospodarstvo močno odvisno od ameriškega, je kriza udarila tudi v Evropi. Poglejmo si tri primere, kako so se države soočale z gospodarsko krizo. V Sovjetski zvezi niso imeli nobenih težav z njo. Država je v komunizmu prevzela celotno gospodarstvo, ki je težilo k samostojnosti, zato ni bilo vezano na mednarodne trge. Tudi na račun političnih zapornikov in lakote, ki jo je povzročila njihova ekonomska politika, je Sovjetska zveza v tem času z elektrifikacijo in gradnjo težke industrije ekonomsko zelo napredovala. ZDA, navajene na neprestano gospodarsko rast, je kriza močno zadela. A izvolili so predsednika Franklina Roosevelta, ki jim je obljubil rešitev po demokratični poti. S svojim ekonomskim programom New Deal, s katerim je država pomagala prostemu trgu. Brezposelnim delavcem je država dala možnost zaslužka z opravljanjem javnih del. Predvsem so ogromno gradili. Najšibkejšim so namenili socialno pomoč, kmetovalcem in novim podjetnikom pa denarno spodbudo za lažji zagon podjetij. Tako so počasi oživili ameriški trg. Ljudje so spet zaslužili nekaj denarja, s katerim znova kupujejo izdelke in storitve. Vzpodbudi se povpraševanje, tovarne zopet začnejo zaposlovati. Da se ne bi zgodil podoben finančni zlom, je država začela nadzorovati borze in banke. Še na večji preizkušnji kot ZDA pa je bila od ameriškega tržišča odvisna Evropa. Še vedno nestabilna zaradi prve svetovne vojne in težav po njej, so prebivalci mnogih držav videli rešitev v močnih voditeljih, ki ne bi uspeli zagotoviti red, mir in delo. V Nemčiji je tako svojo priložnost za reševanje gospodarske krize dobil Adolf Hitler. Zaradi počasnega okrevanja od krize, vlaganja v javna dela in velike gradbene projekte, predvsem pa zaradi zagona ogromne vojaške industrije in priključevanja sosednjih ozemelj, se je gospodarski položaj v Nemčiji izboljševal. In večina ljudi je bila zadovoljnih. Vse dokler niso končali v ruševinah. Veliko gospodarsko krizo so dejansko reševali vse do začetka druge svetovne vojne. Ta je krizo vendarle končala, saj je bila zopet potrebna popolna mobilizacija državljanov za vojsko in za industrijo, ki je vojsko zalagala z opremo. In kako je druga uničevalna vojna v prvi polovici 20. stoletja vplivala na razvoj gospodarstva v nadaljevanju stoletja? Oglej si v tretji epizodi gospodarske zgodovine 20. stoletja.